Zdravi in spet v Daji še KL. Danes smo na plezališču, kjer naša današnja gostja trenira in zato tudi dosega odlične rezultate. Spoznali pa jo boste takoj po napovedniku. Kakšna se ti zdi ta igra? Tako. Ne preveč lahka, pa tudi pretežka ni preveč. Tam nekaj na sredini. Jaka si je znašel nemški telovadec, potapljač, bodybuilder in cirkusant Joseph Hubert Pilates. Z mano je že Tjaša Kalan, slovenska plezalka, ki dosega odlične rezultate tudi v tujini. Živjo, Tjaša? Živjo. Mene je zmeri zanimalo, plezalci imate močne prste. A ti je že kdo rekel, tako da imaš močen stisk roke ali pa kaj tako? Ja, močen stisk roke, pa pač reče mi velikrat, da peta greva lahko polagati roko. V bistvu to je res čist druga stvar, ker pač krma močno je res samo blazince. Stiska pa se ful razlikuje od posameznika, ampak drugače pa ne, to sploh ni res. Sam mi. Ja, v bistvu. Zdaj si prišla glih iz Kitajske. Kaj je bilo tam, kako ti je šlo? V bistvu bilo mi tako v redu. Ta prvi dan mi je bilo v redu, ta drugi dan tudi pa mi je bilo pa že kar tako malo to s hrano pa vse, mi niti ni pasal. Bila sem skozi taka zaspana, utrujena, karkoli sem naredila, tako da ta časovna razlika, drugače pa mi smo v Sloveniji še kar boljši, tako da ja. Ful dobro. Mi bomo pa zdaj v priskrku pogledali še nekaj več o tvojih dosežkih in začetkih. Tjaša je doma precej redko, zato sem to priložnost izkoristila in jo kar obiskala. Živjo, ja. No, kar priti naprej. Najprej me je seveda zanimalo, zakaj se je odločila ravno za plezanje. Ker sem začela plezati, sem v bistvu plezala po drevesu in to je bilo, ne vem, edina inspiracija. Druge niti ni bilo, pa smo šli pa v bistvu še na eno tekmo kle v Kranu, ki je bil svetovni pokal. Smo šli to gledati in mi je bilo tako noro dobro, da boš sploh nisem hotla iz dvorane ven. Pa me je Atija opisal v bistvu v tečaj plezanja. Kdo pa je največji navijač? Ja, verjetno družina, vsi. Vsi navijamo za eno in smo vsi. Kako pa se s tem strinja, Tjaša? Ja, mami, pa babi, ki se jih liš čez celo dvorano, ga prijeta navijati. Redno pa se udeležujejo tudi njenih tekem. Ja, več ali manj kar, tudi že od mejhanga. Gremo, kadar imamo čas in voljo in smo veseli in navijamo za eno, drugače pa doma ali pa kjerkoli pa če smo, vedno navijamo za eno. Družina se je morala navaditi tudi na to, da Tjaša pogosto ni doma. Kadar je doma, smo prav presenečeni, drugače pa skozi je to kupeta v ta šport pa v šolo, da pride, poje, gre, spi in to je vse. Za šolo pa je potrebnega tudi veliko prilagajanja in usklajevanja. Srednja šola še ni bil tak problem, zdaj pa vedem, da v bistvu največji problem je ja. S predavanji še niti ne to, kakor zvajam, kaj fino res pač zaradi te prisotnosti na vajah, je kar težko biti res prisoten na vseh vajah. Da. A se ti kaj prilagajajo ali pa se ti v srednji šoli? Ja, v srednji šoli so se mi zdaj v bistvu, tudi če ima status, mislim je, prisotnost pri vajah kar pomembna, tako da pač sej na faksi, tak, kakor ti baša, no, pa če boš, če hočeš nares, boš hodil, drugač pa pač ne, tako da. Potem pa smo šli še malo v preteklost in njene začetke. A se spomniš, ko si prvič plezala v steni, kako si se počutila? V bistvu to je bilo že res toliko časa nazaj, da se ne spomnim ta prvega trenutka, ampak spomnim se sam tistega mojhnega vlomka, da mi je bilo res dobro. Kdaj si vedela, da je plezanje to, kar ti hočeš početi, ne sam za hobi? V bistvu, ja, tega trenutka tudi ni bilo, tako se je stopnjevali iz, ne vem, iz momentov, iz društne, iz vsega, da v bistvu se to nekako, ne vem, pa je v reprezentancu, pač, ki sem prišla, se mi je zdel, da pa je fino, da več to malo bolj resno vzajemam. Izogniti pa se nismo mogli niti vsem odličnim rezultatom. Na kjeri rezultate si najbolj ponosna?
Ja, letos, ko sem zmagala evropsko tekmo. V bistvu še kar mi pa največ pomeni, ne vem, 6. mesto, pa v članski kategoriji, ki je bilo letos isto v Imstu. A pa imaš vse razstavljene, ali imaš še kaj, kakšno škatlo? Ja, ne, te pokali so vsi razstavljeni, samo medalje niso, ker res ne grejo vse, klikle noter. 22 je pokalov, pa medalje pa v bistvu nimam prištetih. Kdaj pa dobiš recimo medaljo ali pa kdaj dobiš pokal, kakšna je razlika? Ja, medalje dobiš takrat v bistvu pač na vsaki posamični tekmi, pokal pa v bistvu dobiš ob skupnem seštevku ponovat. Danes smo tukaj priča edinstvenemu dogodku. Ej, počakajte! Navdušeni obiskovalci od vse povsod se zbirajo na festivalu svežine. Skočil bom! In tukaj je velika meta! Pripnite se! Lepo je vedeti, da od tot vsak do odnese občutek svežine in ga poda vam. Res cool! Tik-tak, svežina v dveh besedah. Samo en je pečjakov burek. Privoščite si ga. Otroška radoživost, sproščenost, brezskrbnost in animatorji z otročjimi idejami. Ujemite val zabave. Vodno mesto Atlantis. Paketi T3 in T4 Horizont. Z vključenimi do 30 GB prostora v oblaku in možnostjo nadgradnje do 1 terabajta. T2. Tako kot mora biti. Naravna selekcija sokov iz najboljših sadežev in naravne mineralne vode Dana. Od narave Dani. Dana. Partner King, spletna trgovina, kjer ti vedno nekaj ostane. Kakšna je razlika med plezanjem zunaj pa noter? Ja, noter so grifi narejeni po roki, pač se ti prilagajajo na roko. Zunaj pač tega ne doživi zaradi tega, ker vsaka skala se v bistvu pozna in odvisen, če je smer zelo plezana, se pač isto pa že ko grifi narejeni, ampak drugače pa niti ne. Pa mislim, noter je meni osebno res ful bolj plezati, zaradi tega, ker se ne poznati vročine, mraza, zunaj pa koliko prideš, je lahko, če je ful vroče, je zelo težko plezati, ko se zašvicaš in rabiš res veliko magnezija. Če je pa mrzel, pa ne vem, ostali mi drugače res to všeč, ampak jaz nisem neki ful za mrz narejena, tako da sem raja noter tudi že tako hudo. Kaj pa moda pri plezanju? Recimo tako, punce smo itak rade urejene, pa tudi športna moda gre če dalje bolj tako v koraku s časom. A je pri plezanju tudi kaj tega? Ja, je seveda, ampak nekateri pač zaradi sponzorjev ne moreš se jih odločati, kaj bi nosil, pa kaj ne. Tako da na tekmah moraš imeti ponavadi sponzorske stvari. Na treningih pa to pa lahko daš neko lepo cunco gora pa kitacka. To se bolj lepo počutiš. Ja. Plezaš že v bistvu 12 let. Kaj si pridobila od plezanja, recimo? Zelo veliko smo, pač sem potovala, ker mi je bilo ful všeč, pač tako malo odkriva sveta pa to. Ne vem, spoznaš ful veliko novih ljudi, sklepaš, ne vem, prijateljstva in vse in s tem si res, ne vem, meni se zdi, da smo reprezentanti res kaj ena familija. Okay. Kaj pa pri plezanju so različne discipline? Ja. A mi lahko malo več o tem poveš? Ja, so tri discipline. Boulder, težavnost in hitrostno plezanje. Hitrost je v bistvu ista linija, isti grifi, vse isto in dva tekmovalca tekmujeta po istih linijah in kdor pride hitreje do vrha. Potem boulderji so ponavadi narejeni, ne vem, na manjših stenah. Imaš pač težje gibe, grife. Težavnost je pa v bistvu moja disciplina in so, ne vem, daljše smeri, uprimki, gibi so boljši pa daljši. V bistvu to so, ja, glavne stvari, različne stvari. Torej, rekla si, da je težavnost tvoja disciplina.
Zakaj si se odločila glih za težavnost? Ja, v bistvu hitrosti v Sloveniji tak ni, tako da to že prvotno, ko ji odpade. Pa tudi nisem hitrostna plezalka, tako da že v težavnosti se to zelo pozna, ker mi kdaj časa v smeri zmanjka. Potem bolderji, tudi res nisem, ne vem, za te dinamične gibe, pa pač ti težke smeri tudi v težavnosti se pač pozna, ker se, ne vem, treba dobesedno napeti za vsak gib, ker to ni za me. Tako da ja, je ostala sam še težavnost in sem videla, da je to mi najbolj lugaje. Hodo. Kaj pa, kdo je tvoja vzornica, recimo, kot kdo bi si želela plezati? Ja, pač je zelo različen, ker ne poznam niti enega, tako da bi imel res vse, mislim, vse spretnosti. Je z Janja, ki je tri leta mlajša, ki ima res, mi res na vdih, ki res gre vse spolno, mislim, res je fino plezati, uživa v temu, ima vse discipline, pokriva in gre res dober. V bistvu je pa tudi neka Korejka, Kim, ki mi zelo lepo pleza na steni, zato ne vem, ona bila od nekdaj moja vzornica, ja. Hudo. Mi pa si poglejmo, če so si otroci, ki so igrali tibol na osnovni šoli Majde Vrhovnik, za vzornika izbrali kakšnega bejzbol igralca. Igro Šakala tibol zagotovo že poznate, saj smo v naši oddaji že večkrat omenili. In tako kot zadnjič v Črešnjevcu so se tudi tukaj v Ljubljani otroci zabavali v za njih zelo novi igri. Kako se imaš? Super. Kakšna se ti zdela tale igra? Super, najboljše. Kakšna se ti zdi ta igra? Tako, ne preveč lahka, pa tudi pretežka ni preveč. Tam nekaj na sredini. So ti všeč taki športni dnevi? Ja. Zakaj pa? Zato, ker se kakšno novo igro naučim. Kakšna pa so pravila te igre? Da tam udare žogca in pa tisti, ki so na sredini, morajo žogca ujeti, pa jo vršt v tisti koš. Ti moraš pa imeti na en kol, pa na dvoj kol, pa na trojko teč. Kaj pa se ti zdi najbolj pomembno? Meni je najbolj pomembno, da smo mogli teč do tu, do tem prve blizini. Da tečeš, pa dobiš točka. Kaj pa je bila tvoja naloga pri tej igri? Da, ko vržijo žogo, da ko vržem jaz vna žogo, da pritečem do enke. Kaj pa je bilo najtežje pri tej igri? To pri lisački se mi zdi, da je bila najtežje, kaj so mogli žogo ujeti, medtem ko so medvedki tekli. Kaj pa vam je bilo najbolj všeč? Da smo medvedki zmagali. Nad samo igro pa so bili navdušeni tudi profesorji. Prej smo vas videli, ker ste se poskusili v igri, kakšna se vam je zdela? Ja, srčkana, zabavna, zahteva kar precej enih veščin in znanj. Mislim, da se bojo otroci zelo zabavali ob tem, no. Kaj pa mislite, da bojo te igre najbolj odnesli? Jaz mislim, da kar tole druženje, ne, kaj jim manjka, pa mešanje po spolu, fantje, punce, pa seveda kaj, v končni fazi je eno razvijanje kar eni parih sposobnosti. Igra Šakala tibol je skupinska igra, ki uči otroke sodelovanja. Pri vsem tem, kar imamo danes, manjka te povezanosti in odgovornosti drug za drugega. Mislim, da tlele je kar fajn. Sploh zato, ker so mešani dečki in deklice skupaj in to je fino. Tokrat pa se nam je na predstavitvi igre otrokom pridružil tudi predstavnik ameriške ambasade, katera podpira ta projekt. Yes, the U.S. Embassy is really pleased to partner with Shukala on this project. It's wonderful to see so many young kids out learning really the basics of American baseball. I think it's great for fitness and also to introduce a new sport to young people in Slovenia. S katerim so zelo zadovoljni. Getting kids moving and active is always important. I know in Slovenia, kids and adults are very focused on the outdoors, very physically active. So it's just nice to be able to introduce a new sport, a sport that is America's pastime here in Slovenia. Zelo zanimiva pa se jim je zdela tudi sama predstavitev igre. Well, it was fun. I've met Vojko before, but it was fun to actually get out and see a bunch of young kids here in Ljubljana actually learning how to play. And it's always always good to get out and come into schools and see kids enjoying a game like this.
Začeli pa smo zbirati tudi prijave za projekt Med dvema ognjema. Več informacij in datume prireditev pa lahko najdete na spletni strani www.medo.si. Kot si že sama omenila, ogromno potuješ. Kje ti je bilo najlepše, pa kam bi še rada šla? Ja, najlepše mi je bilo v Franciji in v Španiji. To sta plezališča v skali. Ja, najlepše mi je bilo v bistvu lik zaradi tega, ker ne vem v bistvu, kaj je toliko posebenega na temu, ampak ja, sta zelo znana plezališča. Potem rada bi pa še šla v bistvu po svetu, ne znam točno povedati kam, kako, ampak pač čim več kot vrt. Kaj pa ti je pri plezanju najtežje? V bistvu, ja, najtežje mi je, ne vem, v bistvu ne vem celo, kaj bi si točno skoncentrirala, edino nekakšni težki gibi, drug pa, ne vem, edino usklajevanje, ne vem, treninge, šolo, to je edino še malo naporan, pa da nisem spet toliko doma, ampak to je pa v bistvu to, pač ostalo mi je res zanimivo, tako da. Kaj pa domotožje, takdaj kaj izvije? Ja, v bistvu prvič mi je res bil, ne vem, zelo na Kitajskem, prej tega v bistvu še sploh nisem doživela, pa to je bilo v bistvu res sam glede domotožja po hrani evropski. Drugače pa niti ne, ker sem že od majhnega, ne vem, ful hodila okoli, tako da mi kar fino, ne vem, da sem okoli, čeprav fino je prida tudi, ja, dam v poislo se vležati, malo pozdraviti, ampak to je pa to, ja, uživaš. No, težji kot je, pa zgleda tudi pilates. Poglejmo si, kako je šlo udeleženkam na študentski vadbi. Pilates je znašel nemški telovadec, potapljač, bodybuilder in cirkusant Jozef Hubert Pilates. K upoštevanju znanja o vzhodnoazijskih vadbah, jogi in zenovski meditaciji je dodal še gibanje živali in nastalo je to, kar danes izvajajo tudi številni zvezdniki. Pilates je v bistvu vadba, ki je zdaj že kar nekaj let v Sloveniji zelo aktualna. Je v bistvu skupinska vadba, vodena vadba. Bolj ali manj rečemo, da je pilates kar en fajn trening, ne? Ker inštruktori na vadbi pilatesa smo tukaj zato, da na začetku seveda demonstriramo, potem pa vodimo vadbo na način korekcije, popravljanja in v bistvu ves čas se premikamo pred skupino. No? Pilates zaradi natančnih gibov od nas zahteva popolno koncentracijo. Filozofija te vadbe pa je v tem, da je bolj pomembno, kako vajo izvedemo, kot pa vaja sama. Ko začneš, je najtežje držati tako spopak noter, ne, ker mora biti konstantno pač trebuh trd, ne, ne sme biti napihnjen. To je najtežje za začetek. Pilates zajema okoli 500 različnih vaj, ki služijo pri krepitvi in raztezanju mišic. Na katerih mišicah pa je poudarek? Pri pilatesu se v bistvu najbolj skoncentriramo na ta naš center, na trebušne hrbtne mišice. To pa še ne pomeni, da ne delajo mišice rok, mišice nog, ker telo je treba v bistvu skladno krepiti, zato da potem dobro funkcionira. Definitivno pa tukaj poudarjamo tudi mišice medeničnega dna, ki so sploh za žensko populacijo, ki je žal na pilatesu v večini zelo pomembne. A imaš kaj muskel fibra po vadbi? Zdaj ne več, pa hodam že nekaj let, ampak na začetku bo pa kar, ja. Sploh naslednji dan. Pomembno je tudi pravilno dihanje, ki ga usklajujemo z vajami. Kaj pa z vadbo pilatesa izboljšamo? Bolj ali manj pilates poznamo kot vadbo, ki dobro vpliva na našo telesno držo, s katero imamo žal zaradi načina življenja bolj ali manj blazne težave, tudi mlajša populacija, ne samo starejši. Sicer pa vpliva tudi na izboljšanje ravnotežja, na koordinacijo, gibljivost, moč, skratka te osnovne motorične sposobnosti, razne neke kondicije tukaj ne moremo nadgraditi. Je pa res, da s pilatesom nekako pridejo do tega, da začutijo svoje telo, da vseeno izboljšajo ta občutek za moč, za gibljivost, splošno počutje je dosti boljše. Ja, gibljivost pa vaje za moč, na tudi to vzdržljivost. Tako kot pri vsaki vadbi, tudi pri pilatesu opazimo napredek. Punce, ki pridejo prvič na pilates, po mogoče dveh, treh vadbah že pridejo in rečejo, ja pa posluši, veš, jaz pa se že kar malo bolj vzravnano držim, ne. To je tisto, ker pridejo sem iz tega položaja, ne, vajene, in tukaj jih ves čas opozarjamo, da morajo imeti odprta ramena, spuščena ramena, stisnjen trebuh in dejansko na uro se to ponovi večkrat, torej ponovi v mojem odnosu do njih, konstantno opozarjam in potem nekako to čez dan pride, ne, do njih. To je tista prva stvar, ki jo one zaznajo.
Pilates pa kljub samo ni namenjen dekletom. Tukaj imamo ene, dva, tri fanta, ki kar pridajo in to so športniki, to so res aktivni športniki, ki ali zaradi neke poškodbe, ali zato, ker so ugotovili, da jim to blazno pomaga pri njihovih težavah, radi hodijo. Zanima, kakšna je vaša športna zmogljivost? Opravite športno-medicinski pregled in na podlagi opravljenih meritev vam bomo svetovali o primerni vadbi in prehrani. Vse to in še več na Fakulteti za šport. Ste nezadovoljni s svojim frizerjem? Potem je Saša Design prava izbira za vas. Saša Design, frizerski salon, s katerim boste zadovoljni. Za prvi obisk vam 5 evrov podarimo. Je Pečjakov burek. Privoščite si ga. Selekcija sokov iz najboljših sadežev in naravne mineralne vode Dana. Od narave Dani. Dana. Otroška radoživost, sproščenost, brezskrbnost. In animatorji z otročjimi idejami. Ujemite val zabave. Vodno mesto Atlantis. Danes smo tukaj priča edinstvenemu dogodku. Ej, počakajte! Navdušeni obiskovalci od vse povsod se zbirajo na festivalu svežine. Skočil bom! In tukaj je velika meta! Pripnite se! Lepo je vedeti, da od tot vsak do odnese občutek svežine in ga poda vam. Res cool! Tik-tak, svežina v dveh besedah. Partner King, spletna trgovina, kjer ti vedno nekaj ostane. V prejšnji oddaji ste že videli, kako je bilo na premieri filma Utrip ljubezni. Film pa se zdaj že predvaja v kinu in vas vse prav lepo vabim, da si ga pogledate. Zasledila sem, da imate plezalci tudi malo premajhne čevlje. A to vpliva dolgoročno kaj na tvoje stopala? Ja, v bistvu, ne vem, je podoben kot pri baletkah. Približeno. Ja, v bistvu, ne vem, kar so, tiščanci se poznajo. Drugače pa, kad si navadaš enkrat, da so premajhni pa čevlji, ne vem, kaj jih obujaš isto, kaj da bi dal navaden čivel gor, tako da stane udobno. Ja. Se ti je zgodila mogoče kakšna zabavna prigoda, tako ali na potovanjih ali pri plesni ali kjerkoli? Ja, v bistvu res ja, jih je bilo kar nekaj, tako da najbolj sem se zapomnila tega, da nam je kombi na avtocesti crknil in smo zapeljali, mislim, smo porivali kombi naprej do nekega odcepa, da se je pa lahko bencin natočil, tako da, ja, drugače pa ne vem, bilo je, ne vem, kar zabaven, tako da ne vem, kjer ga bi še lahko navedla. Upimo, da se ne bo to s kombijem zdaj nam zgodilo, da na poti nazaj. A se ukvarjaš še s kakšnim drugim športom, razen s plezanjem? Ne, to je res to, kar že, ne vem, se mi zdi, da mi to že kar nekaj cajta vzajem, grem kdaj še mogoče kaj polaufat, ampak to je pa to, ja. Okej. Okay. Mi pa si pogledamo, kakšne so bile možnosti za poslitev in študija na študentski areni.
20. oktobra je vrata odprla že 16. študentska arena. Trenutno smo na študentski areni, ki teče od 20. do 22. oktobra na gospodarskem razstavišču. Prireditev je brezplačna za obiskovalce. V treh dneh se pa je zvrstilo več kot 200 dogodkov v okviru izobraževalnega programa, kulturnega programa na odru, veliko predstavitev v sejemskih dvoranah, na zunanji ploščadi ogromno enih športnih, adrenalinskih dogodkov. Eden glavnih dogodkov je bil seveda zaposlitveni sejem, v katerem se je predstavilo kar nekaj delodajalcev, ki so mladim predstavili različne možnosti. Pridem vsako leto v bistvu, da vidim malo, kaj lahko še druga delam na faksu, pa pač take stvari. Kake ponudbe še imam pa to. Študentska arena se že vrsto let trudi, da postane prostor oziroma glavno stičišče med mladimi, torej med dijaki, študenti in vsemi ostalimi mladimi in pa nekimi organizacijami, delodajalci, zaposlovalci in pa društvi, podjetji, da se v bistvu zberejo na enem mestu, da si na nek način izmenjajo informacije. Razstavljalci so na sejmu ponudili vse vidike študentskega življenja, od prostega časa do študentskih popotovanj, društev, zvez, športa in drugih tečajev. Tukaj s prijateljem predstavljamo brand Woodily, kjer pač izdelujemo lesene metuljčke, ki so pa čisto preprosti minimalistični izdelki iz lesa. Turistična agencija za mlade, promoviramo novo leto in ski opening v decembru in zabavamo mimo idoče študente, ki so prišli na ogled študentske arene. Iščemo prostovoljce, da bi nam pomagali, da bi sodelovali pri kakšnih akcijah. Ogromna izbira različnih dogodkov je mladim ponudila veliko novih informacij. Največ se mi zdi informacije o teh obšolskih dejavnosti izven univerze, pa tudi prosti čas, ali pa jeziki, največ teh stvari. Jaz mislim, da študenti mi ful ne maramo neki enega nakladanja, tako da down to the point, mislim, direktno cena itak, to jih najbolj po moje privlač, pa to pač mislim sploh na splošno storitev. Zakaj pa so taki dogodki priporočljivi za mlade? Ja, ker pač mladi se moramo skozi učiti. Ne? Učenje se ne konča za študije, ampak se želimo učimo skozi celo življenje. In zaradi tega je pač povezovanje in obiskovanje takšnih sejmov in podobnih dogodkov zelo priporočljivo. Ja, jaz mislim, da pozitivno pač tisti, ki so slišali, da ta študentska arena je, pridejo malo pogledati, kaj se dogaja, kaj lahko vidijo. Okay. Dobijo kakšno informacijo, kakšno darilce, promocijsko in tako. In če ste zamudili letošnjo študentsko areno, potem brez skrbi, saj so organizatori ne bodo ustavili pri številki 16. Vabam vse študente in dijake, da tudi prihodnje leto pridejo na študentsko areno, kajti termin študentske arene je vedno enak, torej tam tretji teden v oktobru, tako da lepo vabljeni tudi leto 2016. Tako, Tjaša, želim ti še ogromno sreče in na tekmovanjih in na faksu. Hvala za vse odgovore. Ja, hvala enako. Mi pa se vidimo spet naslednji teden, vmes pa nas spremljajte na Facebook in na spletni strani. A se udeležujete njenih tekem? Ja, več ali manj kar, tudi že od mejhanga, zdaj je pa malo zrasla, a ne, pa ona misli, da je že tako samostojna, a ne. To je orba, kar, mami! Yay! Yes! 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 Yes